Gledate oddajo Klepet ob kavi. Čas je za energije meseca. Kaj je mečken pokoronala, smo danes v mečken okrnjeni ekipi, malo bomo drugače vse skupaj izvedeli. O meni seveda je že feng shui svetovalka Tanja Glažar na varni razdalji, a ne? Kasneje pa seveda v nadaljevanju se nam po Skypu pridružita tudi Tina Orel, torej jotiš svetovalka in pa astrologinja in numerologinja Romana Pogorevčnik. Tako, torej Tanja, lepo pozdravljena. Živjo. Za začetek jaz ti bom seveda ponudila nekaj, kar ti že zelo dobro poznaš. Alkalizira telo, pa zdaj za kopalke bo fajn, če bomo seveda letos sploh dočekali. Morje. Misliš, da bo kaj od tega? Ha? Jaz mislim, da bo. Da bo, moramo morje biti pozitivni. Morje bo počakalo. Morje bo počakalo. Morje zmeri počaka. Krasno. Jo, nekaj zelenega zmeri dobro pride, sploh na teh prehodih iz pomladi v polete, na prehodih letnih časov. To je fantastično. Ja. Torej, greva kar mi dve na tale naš maj ne mesec. Kaj nam prinaša? Jaz mislim, da nam maj prinaša kar veliko lajšanja. To smo rabili slišati. Ja, skozi sem, seveda, korona, gor, korona, dol, se vsi o tem poslušamo, ampak jaz pač to spremljam tudi iz področja petih elementov in kar sem nekako ugotovila, je skupnega to, da pač od teh znanih osebnosti, ne, ki so dostopni datumi rojstva, pa tako naprej, vidim v osebnih elementih, da je manjka elementa ognja. Tudi svečka si danes prižgala, ne? Ja, in mesec maj je v feng shui tisti mesec, ko se pomlad preveša v poletje. Je kot prvi ognjeni mesec. Je sicer energija yin ognja, to je pomeni tudi svečo. In nekak prvi tak feng shuijovski nasvet, a ne? Tak, zelo preprost je, poudarite element ognja v prostoru. Če so temni, oblačni dnevi, prižgite svečko. Če želite očistiti energijo, vsekakor priporočam tudi energijsko čiščenje, pa vseh teh boleznih, strahovih, stiskah, ki jih imamo, element ognja je krasen za energijsko čiščenje. Seveda poleg ostalega, kar smo tudi že imeli na delavnici skupaj s klepetom ob kavi. Tako da, ta prisotnost elementa ognja je zelo, zelo pomembna. Zakaj? Ker daje ravnovesje. V vsakem mesecu pa sta vedno prisotna dva elementa. In mi imamo tukaj kombinacijo elementa jinkovine, ki pomeni kot neki nakit, neki luškanga, lahko je pa tudi bodalo. In, ja, in pa element ognja, ki se pač v znaku kače, ga vidimo, a ne? Astrološko znamenje kače je to v kitajskem horoskopu. Skratka, prevlada in borba med tema dvema elementoma, med kovino in ognjem, nekako nima zmagovalca. Ker recimo, če se spomnimo kovača, ne, kje kuje potkov? Kovino, ne, jinkovino, nad ognjem. In se pravi, preoblikuje to kovino. Element kovine pa za ogenj pomeni finance. To pomeni, da bomo, da je nastopil čas za preoblikovanje, prestrukturiranje finančnega področja. Da malenkost drugače to zastavimo in bolj kot bomo ojačali ogenj, bolj bomo lahko nadzirali ta finančni pretok. Vemo pa, da ekonomija je tudi povezana seveda z elementom ognja in je v zadnjih mesecih nas kar krepko udarila in potegala nazaj. V tem smislu. Zaradi tega tudi smo prižgali svečko, da spomnimo gledalce. Oblekla sem se rdečo bluzo, da pritegnemo še več elementa ognja, še več te ognjene energije, ki nam hkrati daje tudi upanje, veselje in pa neko radoživost. Element kovine je pa tisti, ki ga moramo zelo, zelo kontrolirati. Je na vrhu, to pomeni, da smo lahko zelo pikolovski, da radi imamo kakšne cinične pripombe, tako da tega se rajše vzdržati, ne? Ker vemo, kaj prihaja. Dajmo mal jezik za zobe, pa mal premisliti, kaj ćemo reči. Kaj pa prostor? Kako ne si ga organiziramo? V prostoru so še vedno prisotna, so kar ena štir področja, kjer je zdravje malenkost slabše. Jaz se vedno pomagam s feng shui priročnikom. In sicer področje recimo vzhoda je še vedno slabo zdravje in tudi na račun slabih odnosov, spravi stresno. Področje juga, kdor ima spalnico na južnem področju, ne maja, gre nekam drgam spati, pa magar v dnevno sobo.
Ker južno področje, mislim, tisti, ki ima, kako bo rekla, kronične bolezni, ki je, ima bolj občutljiv imunski sistem, ne spat na južnem področju. To vsekakor odsvetujem. Potem imamo področje bolezni, sicer bolj notranjih organov, a ne? Na jugozahodu poudarjeno. In pa stres, nesreča, tudi v osrednjem področju. Srednje področje prostora je pa tisto področje, ki vpliva na vsa ostala področja, okrog in okrog. Se pravi, vsa ta področja so potrebna, je potrebno maja usklajevati. Zakaj? Ker ta bolezen še ni izvenela. In nekako, kot sem gledala ta element ognja, če pač to ne bomo poskrbeli nekje do 5., 4., 5. julija, ne, se bomo zelo težko rešili tega virusa. Se pravi, da moramo tudi prostor nekako sebi prilagoditi, da nam bo čim bolj energetsko podpiral, ne pa še bolj izčrpaval, če se pač že take stvari dogajajo okrog nas, na katere nimamo vpliva. Na prostor doma pa imamo. Torej, konkretno, prižigamo torej svečke, torej ogenj v prostoru, oblačimo se, kaj, samo rdečo, kaj pride še upoštev? Upoštev pride tudi sončna svetloba. Sonce. Da mi prezračimo prostor takrat, če imamo recimo dopoldan, odpremo vzhodne okna, da pride sonce iz vzhoda, jugovzhoda noter. Potem po podanskem času iz zahoda. Vendar, še to bi opozorila, obstaja pa eno področje, ki ne prenese prižiganja sveče maja in to je zahodno področje. Tukaj je namreč malenkost bolj občutljivo za požare. Tako da tam svečka res ne prižigati in paziti. Zahod svečke pa ne. Ja. Drugače pa lahko v prostoru, seveda imamo področja, ta so malo slabša. Povedala sem jih zaradi tega, kar je prav, da se tukaj ne zadržujemo, da nimamo tukaj kakšnih sestankov, preko vseh teh internetnih povezav, da tukaj ne delamo, če delamo doma in tako naprej. Ampak področja, ki so pa za izkoristiti, so pa severovzhod, je področje severa in severozahoda. Ta tri področja so pa top. Super. Ja. Tanja, hvala lepa. Tako, mi pa imamo na spletni strani, ne na spletni strani, na Facebook strani Klepeta ob kavi, boste našli čist frišno nagradno igro, kjer boste odgovorili na vprašanje, kateri vir omega 3 maščob je najbolj varen, torej vsebuje najmanj delcev težkih kovin. Odgovorite, torej komentirajte, napišite v inbox in seveda dobite nagradico. Zdaj pa se nam že oglaša preko Skype-a Djoti svetovalka, z nami bo Tina Orel. Energije meseca maja. Jaz sem že večkrat povedala, že januarja sem rekla, da ko bo Saturn pršel v Kozoroga, ko je pršel 24.1. v Kozoroga, da nas bo hotel nekaj naučiti, da bo hotel nam dati neko lekcijo. Nisem si pa mislila, da bo tudi taka lekcija, da bomo mogli biti doma v karanteni zaprti. Tu nisem vedela, ampak rekla pa sem, da se bomo mogli vsi umiriti. Narava nas bo hotela nam bo hotela sporočati, kaj pomeni, da se umirimo. In tu se je zdaj zgodilo. Maja je zdaj idealen čas, da res pogledamo pri sebi, kaj imamo še za rešiti, da smo pošteni do sebe in do narave in do drugih ljudi, da nismo nestrpni. Tu sem jaz skupaj, ko sem pogledala po planetih od Džotiša, je prav ta poštenost prišla, da moramo biti pošteni sami do sebe in moramo upoštevati cikle narave. In ko bomo mi tu naredili, če bomo to naredili, to je zdaj spet na nas, na vsakom posamezniku, bomo v bistvu bili preskrbljeni za vse večne čase. Sam tu pač treba narediti, to je kar velika stvar. Zdaj, 31.3. je šel tudi Jupiter v Kozoroga, tako da je zanimivo, da imamo kar dva planeta v Kozorogu. Kozorog pa je tisti, ki nam govori, da Zemlja, ne, je Kozorog, nam govori, da nas hoče nekako dati z nogami na tla. Da stojimo trdno na tle, da nismo nekje v višavih, v enem balončku in si predstavljamo samo pravljice, ampak nam hoče odprto oči. Včasih ta resnica tudi boli, ne? In zaradi tega se mora vsak pri sebi vprašati, kaj je za njega ta resnica, ker ne more biti, niti za vsak narod ne more biti ista resnica. Tako da moje sporočilo za maj je to, da bodimo v stiku z naravo, bodimo pošteni sami do sebe in upoštevimo cikle narave. Tu mi ful skače ven, te cikli narave bodo ful pomembni. Dva dneva bosta malo bolj stresna in tu je 11. maj,
12. in 13. maj, v bistvu tri dnevi. No. 11. maj, 12. maj in 13. maj bi jaz rekla, da bodimo še malo bolj potrpežljivi, ker tiskrat bo Saturn še retrograden in bo še bolj hotel nas upočasniti. Včasih se lahko zgodi tisti, ki bi radi šli z glavo skozi zid, ki bi radi hitro stvari naredili, da bomo te tri dni malo, ko bi rekla, nestrpni in se nam bi narajš kar puško koruzo vrgli, ampak te tri dni bodimo sami sabo, naredimo kakšno meditacijo, imejmo dobre misli, pošiljamo dobre misli tudi drugim ljudem in mogoče bi bilo tudi fajn, da bi komu kaj pomagali. So recimo v vaseh tudi ljudje, ki ne morejo iti do lekarne ali pa do zdravnika ali pa tudi do trgovine in se jih lahko vpraša, če kaj rabe, da se jim prinese. Tu so te tri dnevi, ko bomo v bistvu vsi mogli malo še bolj vase pogledati. Potem, 14. maja, pa začne Jupiter biti retrograden. Tako da je spet zanimivo, kako so letos te planeti postavljeni. To je kar ena lekcija za celo leto za nas, da smo pošteni sami do sebe in da res skrbimo za naravo. Jupiter je tisti za izobraževanje, za učenje. Učitelji recimo so guruji, Jupiter v sanskrtu se mu reče guru, ne? In že beseda guru, vsak ima spet svojo razlago od te besede, ampak že sam tu, ko jaz pogledam, kaj Jupiter zame, je nek učitelj, ko ga vidiš, ko predaja znanje. In bo lahko tudi še do 13. septembra tudi ta komunikacija šolstva malo upočasnjena ali pa se ne bodo točno znali zmeniti, kako in kaj naprej. Tu je in še zadnja stvar, ki jo vidim, je pa tudi Venera retrogradna od 16. maja pa do 25. junija. Venera je pa itak predstavnica za ljubezen, tako da bo tudi ljubezen na preizkušnji. Tako da to je bolj zanimivo, ta maj bo res pester, čustva gor, čustva dol, strasti levo, desno. Ogromno planetov se premenjuje, sam jaz vidim, da je tu res nov začetek lahko za nekoga. Tisti, ko pač zdaj niso mogli delati, ko so bili v karanteni, imajo zdaj priliko, da se dvignejo in da naredijo nove stvari. In ful vidim ta maj, da je za poslanstvo, ne? Da se res vidi, zakaj je nekdo dober, kakšno je njegovo poslanstvo. Ker če ti delaš, si toliko utrujen, da ne vidiš, enostavno ne moreš začutiti, zakaj si dober, ker delaš na programu. Zdaj, ko smo se pa eni so res dva meseca, ne, in marci in april niso delali, pa je zdaj res prilika, da vidijo, zakaj so dobri. Tu je res zdaj prilika, no, da vidijo, zakaj so dobri in da se jim razjasni ta slika. Tu je tudi ta poštenost, ko sem jo prej čist na začetku omenila. Bodi pošten do sebe in poglej, zakaj si dober. Evo, to je moje sporočilo za energije meseca maja. Upam, da se imate dobro in da ste čim bolj zdravi. Hvala, Tina. No in zdaj imamo izredno novičko. Naša Jasmina je rodila deklico. Njena zgodba porodna je dokaj nenavadna, rodila je namreč doma. Če pa vas zanima, kako je deklici ime in seveda kako v detajle je opisala njen porod, pa najdete to informacijo na naši spletni strani pod brezplačno. Tam boste našli njeno e-knjigo, torej pod kategorijo brezplačno, njena e-knjiga, kjer je v potankost napisala vsak trenutek torej doživljanja njenega poroda in seveda ime deklice. Tako, zdaj pa še za numerološko napoved Romana Pogorelčnik. Dobar dan. Maj je en tak lep mesec. Maj bo v vibraciji števila 5. Petica je pa tista vibracija, ki prinaša nekaj lepega, prinaša brezskrbnost, prinaša veselje, smeh. In če pomislimo, v kakšnih mesecih smo živeli sedaj, nam bo maj prinesel kar nekaj odrešitev. Bolj sproščeni bomo, več se bomo veselili, bolj bomo šli ven v naravo in tudi verjetno se bomo več družili drug z drugemu. April je bil en tak čuden mesec, ki je bil v vibraciji števila 4 in tudi letos, leto 2020, je vibracija števila 4. In tukaj so skrbi, to so presenečenja. Maj bo pa vibracija števila 5, ki bo rekel, no, presenečenja, pustite nas malo v primeru, naj zadihamo.
in tako bomo lažje dihali, bolj bomo ustvarjalni, bolj bomo res postajali brezskrbni. Šli bomo ven, bomo v naravi, družili se bomo, na vrtu bomo delali. Petica je tudi tista vibracija, ki govori o tem, da smo bolj kreativni v zaslužku, pri zaslužku. To pomeni, da bomo najdli načine, kako bomo zaslužili. Petica je tudi tista, ki govori o gledališču, govori o vsem lepem, tudi o otrokih, govori o učenju, govori o poučevanju, tako da bo mesec dokaj pester. So pa tudi seveda tukaj neki izzivi, ker vibracija števila 5 je velikokrat tako zelo brezskrbna, da lahko skače čez reko tudi tam, kjer je most. A ne, petica pravi, wow, se bo vse v redu, to bom jaz zmogla, bom, ampak tukaj moramo biti vse eno malce previdni, ne smemo biti brezbrižni, moramo malo pomisliti na to, ali smo že iz tega slabega obdobja, korona obdobja, ali smemo iti vse povsod, se smemo družiti z vsakim, vse povsod, kar seveda petici ne odgovarja preveč. In potem pomislimo, ne, petica se ne ujema z vibracijo števila 3 in se ne ujema z vibracijo števila 8. In če imamo mi v sebi vibracijo števila 5 in smo v okolju, kjer imajo ljudje vibracijo števila 3, bodo te ljudje, trojke, od nas zahtevali, da smo doma. Petica bi si rada pa razširila obzorja, bi rada šla ven, bi rada bila na 10 mestih istočasno, če bi se dalo. In ta trojka bo to petico omejevala. Potem so tudi tukaj osmice. Osmice bodo pa rekle petici, ej, dej, stavi se malo, bodi tukaj, bodi prizemljena, poglej na svet, takšen, kakršen je. Ali je vse prav, da narediš? Ali je prav, da greš kamorkoli? Tako da tukaj izzivi bodo, predvsem pa bodo tudi izzivi v ljubezni, v odnosih. Zdaj smo bili veliko časa drug z drugim. Veliko parov si bo šlo na živce. Ali pa si je šlo na živce in se bo zdaj maja in tudi junija se bo že kazalo, da marsikdo sploh ni bil za skupaj. Da določena ljubezen ni bila tako močna in bodo določeni pari nažalost tudi šli na razen. Drugače pa vseeno pogledajmo na to petico kot na tisto lepo vibracijo, na tisto veselje. Dajmo se smejati, čim več. Smeh je pol zdravja in naredimo več za svoje srce. Najdimo tistega otroka v sebi. Bodimo srečni, bodimo optimistični in dajmo pogledati v prihodnost s enimi takimi ne z mavričnimi očali, ampak z enim takim zaupanjem. Jaz vam želim zelo, zelo lep mesec maj. Nasvidenje. No, to je vse za mesec maj, vse pomembne stvari, jaz upam, da smo povedali. Ne? Čeprav smo večkrat zdaj v tem studiu takole ena na ena, pa ni zato Tanja, jaz mislim, da seveda nam je bilo čisto luštan. Je še kaj tazga, torej, kar moraš torej, po feng shui zdaj nujno nam zaupati? Ja, vsekakor ta mesec dejmo izkoristiti ne za zahrbtno delovanje, kot so imela na začetku, ampak za taktičnost, premišljenost. Kaj ti mesec kače, je mesec premišljenosti, mesec taktiziranja. In pripravljanja terena za naprej je tudi element ognja, je tudi element idej. Skratka, in kovina nam pa določa to natančnost, striktnost in pa malenkost, da nas spet spravi v red. Super, to smo rabili slišati. Tako, vi pa ne pozabite na našo nagradno igro na naši Facebook spletni strani Klepet ob kavi in sicer se glasi vprašanje, čist enostavno. Kateri vir omega 3 je najbolj varen pred vsebnostjo težkih kovin? Odgovor zapišite in nekdo izmed vas bo torej žreban in bo prejel lepo nagrado. Lepo se imejte.